Krizni ukrepi se postopoma lajšajo. Potovanje med občinami je spet mogoče. Tak, gremo. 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 Zjutraj bil prek Murje midva šla, cili dan bi srečna gučala. In naložil bi te na kolo, se do Pohorja na Štajersko. Bi zvečer povabil te na Bled, na Kremsnitom jezeru že spet. Na Koroško z vlakom bi odšla, dečvo se poznava že doma. S tabo bi vse kraje obiskal, za dinar in štufa bi pobral. Saj če grila kavč bile doma, bi znorila z dolgočasena. S tabo bi vse kraje obiskal, za dinar in štufa bi pobral. Saj če grila kavč bile doma, bi znorila z dolgočasena. Kopru bi spomola skočila, pa kar gola bi se kopala. S tabo bi vse kraje obiskal, za dinar in štufa bi pobral. Saj če grila kavč bile doma, bi znorila z dolgočasena. S tabo bi vse kraje obiskal, za dinar in štufa bi pobral. Saj če grila kavč bile doma, bi znorila z dolgočasena.